kaj je to z rokami? Skaj, ne znam več obstajati pred kamero. Čau, Fulkalinka tukaj, kako ste? Koliko lepo vas je videti. Čeprav vi mene v bistvu sam gledate, ampak nekako se počutim, kada govorimo. In res ful dolgo nismo govorili, ker to je bila po moje najdaljša pauza, ker sem si jih vzela, odkar imam YouTube. Zakaj? Nimam pojma, ampak občutek je bil ta prav. Zato pa stvari, ki zdaj prihajajo, so boljše kakor kadarkoli do zdaj, s tem, da bo en bolan kolep vmes, to bo verjetno že naslednji video in verjetno zelo kmalu po tem videu, tako da komaj čakam. Boste pa res na tekočem, kaj vse se dogaja z mano, kaj delam tudi, kaj meni na YouTubeu, kaj prihaja novega ven, s kom prihaja nekaj novega ven, kaj spremljate na Instagramu. Spet sem ful vesela začela ta video, ampak vsebina, kot lahko sklepate iz naslova, ni najbolj vesela. Se predvečer dneva, jutrišnjega dneva, ki je 11.9., torej 11. september, ko se je zgodila v Ameriki tragedija, o kateri bomo danes govorili, nam razrušila sta se dvojčka, ampak to še ni vse, danes bomo povedali vse, kar se tega tiče. In letos dejansko beležimo polnoletnost, dejansko že polnoletnost, ker to se je zgodilo leta 2001, zdaj smo 2019, tako da 18 let je že mem in to se je dejansko spomnim, koliko, how old am I? Teroristični napadi 11. septembra v Manhattanu v Ameriki, ki so se zgodili, so bili koordinirani, organizirani napadi strani Al-Kaide, pač tako je splošno znano. Potem bomo govorili o teorijah zarote, to je to, kar bomo zdaj na podlagi tega bomo govorili. Osebno nikakor nikdar ne bom trdila, da vem, ker ne vem, lahko samo ugibamo, lahko beremo v nedogled članke in teoretike zarot in tiste, ki so proti zarotam. Lahko samo razmišljamo, lahko si delamo svoje ideje v glavi, ne moramo nobenemu jih uriniti, mi nismo bili tam, ne vemo. Jaz nimam pojma, lahko vam pa podam, ker sem se zdaj naučila v parih dneh, ker prej nikoli nisem o tem vedela. A ste mogoče vedeli? Jaz nisem, priznam, v moji glavi bil ta napad dva različna letala, ki sta se z dveh različnih strani zaletela v oba dvojčka, torej v eno stolpnico in nato še v drugo. Tako je bilo v moji glavi in potem sta se dvojčka zrušila. To nikakor ni to dejansko, ker mi večinoma sploh ne vemo, je to, da ta dan so napadla 4 različna letala, ogromna letala, potniška letala, s 4 različnimi posamezniki, ki naj bi ugrabili ta letala in so treščali v 4 različne smeri. Eden je en dvojček, drug je drug dvojček, potem je pa še Pentagon utrdba. In potem še zadnji, ki je bil pa neuspešen, ker so baje potniki ga zasedali in je tudi isti datum je takrat potem strmoglavil. Kdor je tako kot jaz premislil, da sta bila 2 letala, nam je 4 letala, ne lajka ta video, ker verjamem, da vas je ogromno. Tisti, ki se pa sprašujete, zakaj sploh hudiča bi na tem mestu obstajale teorije zarote, zakaj bi Amerika sama sebe in toliko svojih ljudi izdala in ubila v tem čudenem napadu, pa je, naj bi se to v Ameriki dogajalo. Jaz priznam, da nisem najbolj vešča v politiki, ampak pač preprosto iz razloga, ker bi imela potem Amerika vzrok in razlog, da napade Afganistan in Irak, da potem oni začnejo vojno, ko se je potem tudi zgodilo leta 2003. Spet ne trdim, da to je, ne trdim, da ni. Da vas je za se odločite ali pa saj razmišljate o tem. Torej, 11. septembra so 3 različni ugrabitelji zasedli 3 različna letala, ki so letela v LA, v Los Angeles in pa še enega, ki je pa potem letel v San Francisco. Let 11 American Airlines je bil prvi let, ki se je dejansko zaletel in zaletel se je v severnega dvojčka. To je bilo s hitrostjo 47 km/h. Večkrat pred 9 uro zjutraj, če koga zanima. Dva dvojčka, da še povem, imate okrog 110 nadstropij, medtem sta pa letala v zgornjo tretjino trčila, torej v tem primeru na severnem dvojčku med 93 in 99 nadstropjem. Nekaj čez 9 uro je pa potem še v drugega dvojčka trčilo drugo letalo, Airwaves 175, če se ne motim, in sicer med 77 in 85 nadstropjem, torej mečka nižje, ampak še zelo proti vrhu. Če se je kdo spraševal na tej točki, zakaj hudiča, zaradi 2 letal, ki sta v vrh 2 stolpnic trešila, se je potem vse sesulo do tal, ker verjetno veste. Pravilno se sprašujete, ker ni to popolnoma tipično, je pa to zaradi tega, ker je 38.000 litrov bencina steklo dol po stolpnicah iz teh 2 letal in se je valjda vnelo in potem je ta ogenj, ta požar je bil tista glavna stvar, glavni povzročitelj, da je stavba kolapsala in se po določenem času zrušila, oziroma obe sta se zrušile. Zdaj pa še tista 2 letala, za katera mogoče niste vedeli. Torej 9:37 se je potem še eno tako potniško letalo zaletelo v del Pentagona, v te ogromne vojaške peterostrane utrdbe ameriške. To je bil let 77 American Airlines, potem je pa še bil let
93 American Airlines, zdaj pa potem na enem polju strmoglavil, ker naj bi, ne vemo točno, ampak naj bi ljudje zasedali ta let. Je pa to zadnje letalo, ki je potem zgrešilo cilj in strmoglavilo je bilo pa namenjeno direktno v Washington, v hišo ameriškega kongresa. Tragično pri dvojčkih je bilo, meni osebno je grozno to, ker je na pomoč prišlo ogromno predvsem itak policistov in pa gasilcev, nisem se mogla besede spomniti, gasilcev, in ogromno jih je izgubilo življenje zaradi toliko slabe komunikacije in pretoka informacij. Recimo, ko se je sesula prva stolpnica, ni prišlo do povezave vmes, da bi oni to jim lahko sporočili v drugo stolpnico, oziroma so jim sporočili, ampak niso dobili te informacije, ni bilo pretoka, ni prišlo do njih in preprosto zaradi tega jih je tudi toliko več umrli, ker niso zvedeli informacije, da se morajo evakuirati skupaj z ljudmi čim prej. Je pa tako, če si bil v samem vrhu te stavbe, ni pomenilo, da ne boš prišel do tal. Če si šel tudi iz vrha stavbe, da si se odločil iti dol po stopnicah, ker na tej točki so bila dvigala uničena in niso delovala, bencin ne bi prav tam dol tekel in vse ne bi gorelo in nič ne delovalo, mogel si iti po stopnicah. Kdo rešil se je mogoče še rešil, so taki, ki danes intervjuje dajejo, ki so se rešili, ki so šli po stopnicah. Medtem ko v severnem stolpu, če si bil enkrat nad tam, kjer je letalo trešilo, nisi imel opcije preživetja, ker je bilo porušeno vse in stopnice in dvigala niso delovala. Žrtev je bilo več kot 3265 ljudi umrlo samo na teh potniških letalah, ki so strmoglavljala. 343 je bilo gasilcev, o katerih sem prej govorila, ker si niso mogli niti podati te informacije, da se morajo evakuirati. 60 policistov in pa 125 vojakov, ki so bili pa predvsem žrtve tam v Pentagonu. To je bilo takrat poškodovanih potem 25 zgradb vseh skupaj. Zdaj pa da pridem do še enega fun, mind-blowing fakta, ki ga verjete niste vedeli. A ste mogoče mislili, da sta bile samo 2 stolpnice, ki sta se zrušile? Ne, bila je tretja in ta tretja ni bila zadeta od aviona. Tako da na tej točki že ni čudno, da prihajajo do teorij zarote, če se je ena stolpnica zrušila samo od sebe. Rečeno je, da naj bi jo poškodoval, mislim, da severni stolp, oziroma severni dvojček, ki se je zrušil, kar je možno, ampak ta stolpnica tukaj je še vedno najbolj nejasno, zakaj se je sama od sebe gorela. Je, to vemo, ampak baje je to prvi nebotičnik v taki višini, s toliko jekla in toliko močen, ker to je bila originalna VTC stavba in to, da se je zrušila, je bilo pač prvič nekako v zgodovini, tako sem jaz razbrala. Skratka, glede na to, kako se je ta stavba, tako imenovana 7, originalna VTC stavba, zrušila, vzbuja domišljijo, in teorija zarote je tukaj jasno, da je bilo tukaj pomoč streliva, torej, da je bilo naprej pripravljeno, da to ni bilo zaradi dvojčkov, da je bilo to, nekdo zbija. Slišite to? Ampak problem nastane, ker tukaj ni bilo tipičnih zvokov, pokov, bum, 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 pač v smislu, da so bombe sploh eksplodirale. To je ena čudna stvar, je pa definitivno tudi čudno, da so se stavbe sesule, ker so zelo izkušeni, izurjeni arhitekti pričali o tem, da ni logično, da se stavba ne bi mogla kar brez razstreliva na to mogočen način zrušiti in podreti, s tem, da tudi stvari, ki so letele ven iz teh stavb, ne vem, papirji, vsi se spomnijo, kako so papirji po zraku leteli, še posnetki so, vsega je bilo ogromno in tudi res daleč naokrog in vsi, ki se malo spoznajo na to, govorijo, da je nelogično, kam so stvari letele, da ni to možno, če ne bi nekaj eksplodirali tam. Gremo čim prej začeti z dejanskimi teorijami zarote in strestica najbolj slavna je ta, da so pripisali totalno zrušenje vseh teh stavb zaradi tekočega goriva, kot sem že rekla, ki je teklo dol, obenem pa je gorelo. In ko to gorivo gori, je pač dosega zelo visoke temperature, ampak te temperature, ki ne bi bile 600 stopinj, če se ne motim, niso dovolj visoke temperature, da bi talile jeklo. Torej, kako, če niso mogle taliti jekla, zakaj bi potem celotna zgradba propadla. Razlaga je pa takšna, da letalsko gorivo, tako imenovan kerozin, gori pri 400 do 800 stopinjah. Takrat gori, ni dovolj močno, da bi talilo jeklo, ampak jeklo zavre pri 1400 stopinjah Celzija, ampak oblikuje oziroma zmehča ga pa že prej, tako da še vedno je možno, da je toliko poškodovalo stavbo, ni se stopilo, ampak je pa poškodovalo toliko do te mere, da se je sesulo. Druga teorija zarote, ki je zelo podobna prvi, govori o tem, da se je ob robovih obeh dvojčkov videlo pri robu, da je pravokotno ven puhal zrak, nek prah in zrak. In to ne bi
po šolskih primerih nakazovalo direktno na bombe. Se pravi, isto kot prej, samo drug vidik, zakaj je folk to mislil, ker je pač vam puhal na isti način, kot da bi nekaj eksplodiralo. Šlo se spet v tem, da ker je to tekoče gorivo, vroče gorivo teklo dol, je v bistvu sproti talilo stavbo in so se nadstropja sesedala dol in ko se je bum sesedlo, je tisto vam puhnilo. Tako da spet to ne bi bila razlaga, eni se strinjajo, drugi ne. Tretja teorija, ta je taka, večkrat bolj zanimiva, pa malo več domišljije, mogo imeti se je spomnil. Mislim, meni osebno se ne zdi, meni ni osebno všeč. Letala sploh ne bi bila potniška letala, ampak naj bi bila bombi, preprosto samo bombi v hologramu letala. In to letalo, kakor lahko sklepate, ne bi bilo ekstremno prepričljivo. Razlaga te teorije je taka, da leta 2001 tehnologija ni bila toliko napredna, lahko sklepate po filmih, ne hecam se, whatever. V glavnem, ni bila toliko napredna, da bi lahko naredili toliko hud hologram in toliko prepričljiv. Potem na nek način četrta teorija zarote, za katero potem nimam dobre razlage oziroma sploh ne bom povedala razlage, ker je preveč slaba, je to, da so dejansko pred 11. septembrom na Wall Streetu, ki ga mogoče poznate iz Wolfa iz Wall Streeta, predvsem Leonardo, so ful trgovali z delnicami letalskih družb American Airlines in pa United Airlines in še vedno ne vemo zakaj. Jasno, potem sklepajo, da so mogoče, da je Amerika vedela, da bo do tega prišlo, zato dejansko nisem našla odgovora, kako, ker je bilo veliko večje število trgovanja z delnicami, tako da ta je dobra. Peta teorija zarote, ta v bistvu krivdo podaja na Izrael in govori o Judih in sicer govori o tem, da naj bi ta dan, 11. septembra, 4000 Judov, ki naj bi delali v VTC-ju, ne bi prišli delati. Ker je ogromna številka, ni dobre razlage, ampak močno spodbija to dejstvo, ta druga informacija, da še vedno je bilo 10% na koncu teh ljudi, ki so dejansko umrli v tej nesreči, je bilo Judov. In še zadnja teorija zarote, oziroma je bolj fun fact. Takrat je imel New York župana Rudyja Giulianija, ki je bil močen podpornik, zaveznik in prijatelj Georgea Busha. George Bush je bil takrat predsednik. In baje naj bi ta župan takrat prepovedal mnogim gasilcem, da bi iz ruševin reševali svoje prijatelje in svoje drage. Oziroma jim je grozil, da če bodo to počeli, jih bo zaprl. Kar je popolnoma nelogično in sumljivo. Tiče VTC centra je čisto razpolovljeno. Eni prepričani, da je bil George Bush kriv, drugi prepričani, da je bil Osama Bin Laden z Al-Kaido. Jaz ne vem, kako se ljudje lahko tako prepričajo. Jaz nimam pojma, lahko vam pa dam te informacije. Je treba spoštovati take stvari in da smo veseli, da se to tukaj skoraj nič ne dogaja, da smo res v miru in da je vse super. To je to za danes. Jaz sem ful vesela, da sem nazaj. Verjamem, da bom zdaj celo kaj več snimala. Mogoče mi rata več kaj enkrat na teden. Mogoče, ne obljubam, bom pa probala. Kako kaj ozadje vas moti, vam je všeč, komentirajte. Napišite, če vam je bil video všeč, kaj bi radi naslednjič gledali, ker naslednjič verjetno spet glasujemo, ampak vmes pride en ful dober kolep, to res ko mi čakam. Anyways, v glavnem, pridni bote, radi se imejte, aj, čau, mua!